Tako kot pravi sam naslov tega članka, smo odkrili visokotemperaturno kvantno spinsko tekočino. To se zdaj sliši mogoče zapleteno, ampak mogoče, če najprej zadnji del tega naslova razložim, kaj je to spinska tekočina. Se pravi, tekočino poznamo, tekočino kot eno izmed agregatnih stanj poznamo. Kvantna spinska tekočina je pa zdaj nek analog tega stanja v spinskih sistemih. Tako da zdaj moram to najprej razložiti. Se pravi, v naravi poznamo 3 agregatna stanja v običajnem smislu. Poznamo jih mnogo sicer, ampak v tem običajnem smislu vsakdanjem. To so plin, tekočina in kristal. In zdaj, ko gremo pa v magnetni svet, v svet magnetizma, takrat se moramo pa predstavljati, da je snov zgrajena. Se pravi, če tukaj imam narisan, kako recimo plin izgleda, če bi mikroskopsko pogledali, to so posamezni atomi v plinu in te se gibljajo poljubno, se pravi vsak na svoj način. V magnetnem sistemu imamo pa takele majčkene iglice magnetne, ki jim rečemo mi spini. In te spini so sicer v prostoru so fiksirani, pritrjeni na nek način, na isto mesto so pa vrtljivi, bi se lahko reklo. No in nekako to, kar ustreza plinu v magnetnem sistemu, temu rečemo paramagnet. To pomeni, da so te iglice v poljubne smeri razporejene in dve med sabo nista povezani. Drugo, tako bolj znano agregatno stanje je kristal. Kristal je stanje, kjer se posamezni atomi uredijo v lepo urejeno strukturo. No in ustreznica temu v magnetnem sistemu jih je več možnosti sicer, ampak najpreprostejše je feromagnet. To pomeni, da vse te iglice, vsi ti spini kažejo v isto smer. No, poznamo pa seveda še tretje agregatno stanje, to je tekočina, ki je pa vmes med plinom pa kristalom. V tem primeru so sicer posamezni atomi ali pa molekule še vedno dokaj prosto gibljive, vendar začnejo med sabo se čutiti, se pravi začnejo sodelovati med sabo. No in ustreznica temu v magnetnem sistemu je pa spinska tekočina, se pravi že spet. Posamezni spini se ne uredijo tako, kot so se prej v feromagnetu, še vedno kažejo dokaj v poljubne smeri, ampak so pa med sabo že, zdaj ker je to kvantna mehanika, kvantna fizika, so prepleteni, se reče, se pravi sodelujejo med sabo. No in to stanje je pa zelo zanimivo, zaradi tega, ker kot rečeno se ne uredi, se pravi ta sistem se ne uredi, se pravi ne kažejo v isto smer, kar je dolgočasno v resnici, ampak kažejo še vedno poljubne smeri, so pa prepleteni med sabo, to pomeni, da se da z njimi nekaj početi. No in takšno stanje je bilo napovedano že leta 1973, to je sicer Nobelov nagrajenec Philip Anderson napovedal, ni dobil za to Nobelove nagrade, ampak takrat je, rečemo temu, fantaziral v takšnem stanju, predvsem ga je pa na to napeljala tedanji predlog Linusa Paulinga, kemika, ki je benzen, tisti, ki se vsi učimo v osnovni šoli, se pravi heksagonalni obroč, tisto vez, rezonančno vez je Linus Pauling predlagal za benzen. Nekaj podobnega je pa potem Anderson hotel videti tudi v spinskem sistemu. No in je prišlo do tega, to je bil predlog in z vseh teh več kot 40 let so se znanstveniki po svetu trudili najti takšno snov, ki bi pač realizirala to stanje, kot pravimo. Nekaj takšnih snovi se je sicer našlo tekom zgodovine, rečemo predvsem v zadnjih 10 letih. Naše odkritje pa povem, naše ni prva spinska tekočina, ki je bila odkrita, ampak takšnih spinskih tekočin do zdaj sploh ni veliko, jih je na prste ene roke, jih lahko samo preštejemo. Naše odkritje je pa v tem posebno, da ta kvantna spinska tekočina preživi do razmeroma visokih temperatur. Zato, ker kvantna fizika ponavadi pomeni nekaj, kar se dogaja pri zelo nizkih temperaturah. Takrat, ko termične fluktuacije, kot rečemo, se pravi vpliv temperature, presahne, in so samo vse, kar za vso dinamiko, za vso brbotanje, ki se dogaja, da je odgovorna samo še kvantna fizika, kvantne fluktuacije. No, in to je ponavadi pri zelo nizkih temperaturah, se pravi v tem laičnem žargonu bi rekli pri minus 273 stopinjah Celzija. No, naša tekočina spinska pa živi tudi še pri minus 100 stopinjah Celzija, kar je pa zelo, zelo visoka temperatura za kvantno fiziko. In to je malo posebno pri njej. Zdaj, mogoče še nadaljujem, zakaj pa je to zdaj potencialno zelo zanimivo, Je pa zaradi tega, ker stanja spinske tekočine se izkaže, da bi bila lahko uporabna v kvantnih tehnologijah v prihodnosti. In zdaj, če najdemo mi takšno realizacijo, ki je obstojna pri razmeroma visokih temperaturah, to za nas pomeni recimo, da če jo potopimo v tekoči dušik, ki je pač dostopen v kateremkoli laboratoriju, da bo to že delovalo, ne pa da moramo dodatno še hladiti, je to uporabno. In potencialno uporabno. In ta spinska tekočina preživi pri takih visokih temperaturah in je zaradi tega lahko potencialno nekoč uporabna. Samih odkritih spinskih tekočin do današnjega dne ni veliko. Zdaj, ta lepota te je, kot rečeno, to, da je ravno pri visokih temperaturah obstojna, je pa sam sistem, v katerem je realizirana, je zelo zapletena.
Tako da, zdaj, če je zelo zapleten, pomeni, da se v njem lahko nekaj malega, ta kristal, potem govorim, če se nekaj malega spremeni, lahko dobimo čisto drugačno stanje. Ne? Se pravi, ta sistem je zelo pomemben zaradi tega, ker bo na ta način mogoče raziskovati, kakšna je stabilnost te spinske tekočine, se pravi, glede na razne parametre. Ne? To je zelo pomembno vprašanje v fiziki, ker kot mi temu rečemo fazni diagram, v faznem diagramu se nahajajo pač vsa možna stanja neke snovi, ne? In tiste, ki so zraven tega našega stanja spinske tekočine, so zdaj zanimive, ker tista dodatno nekaj povejo o tej fiziki. Ne? Mi smo sicer odkrili spinsko tekočino, ampak razlog, zakaj je realizirana v tem sistemu, pa še vedno ni jasen. Ja, kot je rekel že nekdanji predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti Boštjan Žekš, to se mi je dotaknilo, ne, in vidim, da zame zelo dobro to velja. Dejal je, da je zelo dobro komplementirati ali pa nadgrajevati znanstveno delo z pedagoškim delom, pa ne na tisti najbolj preprost način, ko vsakdo misli tisto, kar odkriješ, pa zdaj študentom predavaš, ker te stvari, ki so bile ravno kar odkrite, jih je težko v nek koncept nekih predmetov stlačati, ne? Ampak bolj v tem smislu, da raziskovanje samo po sebi je lahko zelo mučna dejavnost za nekoga, ki prihaja iz zunanjega sveta. Če bi nas prišel pogledati, kaj delamo, bi se mu zdelo, da mi po pol leta nič ne naredimo. Ne? V javnosti marsikdaj kdo od nas zahteva, da razložimo, zakaj pa to delamo, kaj bomo odkrili. Celo ko prijavljamo projekte, da dobimo denar za svoje delo, moramo povedati, kaj bomo odkrili. To je totalna neumnost, zaradi tega, ker čar raziskovalnega dela je ravno v tem, da ne veš, kaj boš odkril. Zaradi tega je neki vreden rezultat tega dela, ker pride do novih stvari, ki jih nisi nikoli mogel predvideti ali si jih pa zamislil, da jih boš odkril. To pomeni, da pač lahko po dolge mesece sedimo v laboratoriju, tuhtamo, razne meritve, eksperimente delamo, pa se nam nič ne posreči. Ampak to ni stran vržen čas, to je čas, v katerem se neki majhni premiki dogajajo, ki jih ni mogoče ovrednotiti. Ampak, ko se jih nabere kritična masa, pa pride do nečesa novega. No in teh več mesecev, ko počnemo takšne stvari, je lahko zelo mukotrpnih. Se pravi, zjutraj prideš v službo, delaš stvari, popoldne greš domov in imaš občutek, da nisi nič naredil. Se pravi, tiste osnovne potešitve človekovega ega ne dobiš na ta način. Dobiš šele potem, ko objaviš neko, ali pa ko priješ do odkritja in objaviš pomembno stvar, takrat to dobiš, to se dogaja zelo redko. No in zaradi tega se mi zdi, da je pomembno imeti zraven še pedagoško delo, ker pedagoško delo ima pa ravno obratno logiko delovanja. Tam se pripraviš na 1 ali 2 šolski uri predavanj, česarkoli, greš med študente, to odpredavaš in če ti to dobro uspe, vidiš na študentih, na njihovih obrazih, da so zadovoljni, vprašajo te kaj in po 2 urah dela zadovoljen odkorakaš ven iz predavalnice in se dobro počutiš, da nekaj otipljivega si naredil tisti dan.